nivo vključujoče družbe. Jaz mislim, da bo posameznik vključen v družbo, je ključno, da bo prepoznal v tem neko ustrezno motivacijo, motiviran bo pa šele, ko bo njegov doprinos k razvoju družbe ustrezno prepoznan in cenjen. Moje leče bi definitivno bile zelo vizionarske barve, strateške, razgledane. Leadership mora biti generalist, ki vodi zgledom in pri tem vključuje svojo celotno ekipo v vodenje. S prijatelji se nerad veliko pogovarjam v službi, definitivno pa vejo, da v službo rad hodim, da imam odlične odnose s sodelavci. Zares pa analiziram, se ukvarjam s procesi, jih poskušam reorganizirati in optimizirati. Izbral bi robotizacijo. Mislim, da bo robotizacija, če bomo le znali pravilno uporabiti, zelo pomembno spremenila naša življenja, še bolj kot jih je do zdaj. BTC čez 10 let vidim kot eno fantastično okolje za druženje, nadgradnja mesta v mestu. Vidim kot zelo zeleno področje Ljubljane, kamor bodo ljudje radi zahajali. Zelo pomembno je sodelovanje na vseh različnih nivojih družbe in biti aktivno vpet v družbo. Žan, mene pa zanima, če bi popolnoma spremenil svoj poklic v družboslovnih vodah, kaj bi bil?